sebe da absolutična kitara za potrebe svojih mulcev, pa se spogleduje s plohom bas-kitaro. Kristjan je pianist, nikakor ne klasični, šolani užitkar po zaslugi legendarnega Drejca. Zdaj je organist v delu in po zaslugi profesorice Barbare tudi spet užitkar. Za razliko od Atija odlično obvlada note, a je manj zagnan in neizprosen do sebe. Tipičen najstnik pač. Potem pa je še Dominik tukaj. Dominik je rojen tolkalec in to odkar zna makati z vsemi štirimi. Note ima rad toliko kot Ati, a se z njimi uspešno spopada. Mogoče največji užitkar od vseh treh in pripravljen trdo delati za uspeh. Če mu vzameš tablico, je užaljen. Če mu popoveš bobne, se mu ustavi svet. Dobesedno. Vsi trije pa so tipični moški, oni so na izi, na počasi. Trio pomnoži.